Depogaço, depogaço. Živjo, mi smo z Vita Feltna in danes v sodelovanju z Golica TV in Auto Hišo Vič. Opravljamo te avtomobilske izzive. Naš prvi izziv pa bo bočno parkiranje, ki ga ne znamo. Prvi izziv Auto Hiše Vič. Bočno parkiranje. Ja, ne, tako nima, ima betončko. Ja, se gre tudi betončko. Ne, de po gasu, de po gasu. Ne, ne, spet prijema ti, ko tu na tvoje pejo. Ja, friend. In pol je bil na žuru, ker je prijemla njegova punca avto in pol rekel, kao je bil nek drugi tip, razumeš. Ja, misliš, da je bil Džomlja ponosen, da bo zaštavl to? Kako ne? So friendu. Woohoo!